Dobar dan, želim Maja Ratej v tokratni frekvenci X. Za začetek vprašanje. Ste danes že kaj klepetali s chatom GPT? Chat GPT je namreč kot jezikovni model dodobra osvojil jezikovne bravure človeškega sporazumevanja in prebral nesluteno količino vsega, kar se skriva na svetovnem spletu. Ampak strokovnjake vse bolj bega simptom, česa je brbotanje te umetne inteligence v globinah. Ne gre le za vprašanja, katere poklice in dejavnosti vse bo umetna inteligenca v prihodnosti nadomestila, nadgradila, olajšala ali spodrinila, ter kako nam bo pomoč na domala vseh področjih, pač pa za negotovost, česa vsega bo še sposobna, a se nam o tem danes še sanja ne. Ne morem podati enoznačnega odgovora, ker iskreno ne vem. Zavedam se pa, da se dogaja nekaj, kar je zelo pomembno in bo odprlo neslutene možnosti in neslutene poti. Minuli četrtek smo na zelo dobro obiskani okrogli mizi, ki je potekala na Ljubljanski filozofski fakulteti, za mizo posedli strokovnjake različnih področij, od tistih, ki drobovje programskih kod v ozadju poznajo do obisti, do takih, ki umetno inteligenco spremljajo skozi jezikovno prepričljivost in razmišljajo o njeni širši družbeni vlogi. Dogodek sva povezovali članici ekipe Frekvence X Maja Stepančič in Maja Ratej, začenši z vprašanjem, na kakšen način so se naši gostje z orodjem ChatGPT pomenkovali nazadnje. Mislim, da sem poskusil napisati en osnutek enega projektnega poročila. In kakšen je bil rezultat? Soliden. Tole je bil Marko Robnik Šikonja, ki na Ljubljanski fakulteti za računalništvo in informatiko raziskuje na področju umetne inteligence, strojnega učenja in podatkovnega rudarjenja. V goste smo povabili tudi raziskovalko umetne inteligence v medicini Vido Groznik z Primorske fakultete za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije. Jaz ga uporabljam predvsem za pisanje marketinških objav. Letos poleti imamo eno poletno šolo umetne inteligence in vsak dan neko objavo moram dati na socialna omrežja in si pomagam s tem orodjem. In deluje odlično. Naša gostja je bila tudi Špela Vintar, ki na Ljubljanski filozofski fakulteti vodi program Digitalno komuniciranje. Ja, jaz moram priznati, da sem ga nazadnje provocirala, da bi mi napisal en res masten vic. In po parih poskusih ga res je, ampak ga žal ne moram povedati, ker je politično nekorektno. Ampak pri vas je zanimivo, ne, sprašujete ga po masnih vicih, ampak za vas je chat GPT pravzaprav ona, ne on. Ja, večinoma ljubkovalno nekako res uporabljam ženski spol zanjo, ja, klepetalka, četica. In kot zadnji je v omizju sedel filozof znanosti, tehnologije in človeškega izkustva Sebastian Vrš z Ljubljanske filozofske fakultete. Jaz ga kar redno uporabljam za razne lekture, določenih recimo pisem, sploh ko moram nenehno preklapljati v različne jezike. In pa fantastičen se mi zdi za brainstormanje, če je to primeren izraz, torej za ponujanje raznih alternativ, ko generiraš nek tekst, modifikacij, ki jih pol lahko pol preverjaš ali pa eksperimentiraš z njimi. Še tole vprašanje, preden se lotimo res poglobljenega. Dr. Robnik, kaj so najpogostejše zmote, ki jih imamo, oziroma taka popularna prepričanja o chat GPT-o? Neki stereotipi, ki so v zadnjih mesecih že zaokrožili, pa vi kot strokovnjak veste, da je pa to popolno natolcevanje. O čem se torej najpogosteje motimo? Ja, pač neki vrk je tega znanstveno fantastičnega razmišljanja, kako je to nas bomo ti stroji nadomestili v popolnosti. Kako je zdaj to umetna inteligenca, ki je skaka, bo dosegla človeške meje in tako naprej. Tega v rezovek slišimo, ne? V ekstrahov bi jaz rekel. Ja, veliko strahov. A vseeno nas to ne odvrne. Ko smo med 160 glavim občinstvom preverili pogostost uporabe orodja ChatGPT, so bili tisti, ki ga uporabljajo pri svojem delu in študiju v izraziti prednosti. In med njimi je bilo izrazito več takih, ki ga uporabljajo z navdušenjem, kot pa takih, ki do njega pristopajo s tesnobo. Zakaj smo tako navdušeni nad njim? S čim nas je ChatGPT tako uročil? Špela Vintar. Predvsem se mi zdi, no, da je opazno, da so najnovejši modeli še bolj, torej ustvarjajo še bolj berljiv, tekoč jezik, praktično že brez tako rekoč slovničnih napak, so sporočila zelo kontekstualizirana. Opazna pa je pač razlika med velikimi in manjšimi jeziki, se pravi v slovenščini
je kakovost nekoliko slabša. Zelo dobro se obnesejo tudi pri prevajanju. Zdaj, v slovenščini si tudi kar radi izmislijo kakšno novo besedo. In pa, kar jaz tudi opažam, no, je tako, da so v nekaterih žanrih v bistvu poudarjene te neke žanrske ali pa žanrski stereotipi. V smislu, da ne vem, če ji naročimo, a ne generira oglasno sporočilo, bo tisto oglasno sporočilo tako pretirano oglasno ali pa tako stereotipno reklamno v tem smislu. No. Druga stvar, ki jo jaz kot jezikoslovka mogoče opažam, je to, da v bistvu nastaja nek nov dialekt, ki bi mu lahko rekel bodščina ali pa ujiščina, ne? Neka nova oblika jezika, ki lahko skoraj z gotovostjo trdimo, da bo vplivala tudi pač na naš lastni jezik. Ne? Zdaj popularnost orodja ChatGPT sprožila, zdaj beremo sploh v zadnjem mesecu dveh, tako pravo oboroževalno tekmo pri multinacionalkah. To je postalo izjemno popularno, ti klepetalniki spletni, praktično vsako podjetje nekako že razmišlja v tej smeri, ki je zaznalo to razpoloženje med potrošniki, med uporabniki, da jim je to postalo naenkrat zelo všeč. Ne? Sploh tak tekmec Bard se zadnje čase omenja kot zelo močen tekmec, recimo ChatGPT-ju, da ne omenjamo te najnovejše različice GPT-4. Kaj zmore ta najnovejša različica? Ja, ta različica je še večja, še bolj prilagojena za ta usredenje ukazom na večjih področjih. Videa je tudi ogromno teh raznih testov, ne, s katerimi je bila potem testirana vse do leta 21, ne, ne, odvetniške teste, medicinske teste in tako naprej. Skratka, verjetno še na bistveno večjem delu besedil je bila naučena. Vključeno naj bi bilo tudi prepoznavanje slik in potem odgovarjanje na podlagi slik, skratka ekstrakcija informacij iz slik, kar zaenkrat še sicer ni toliko testirano, ampak ni pa nekih tehnoloških ovir, da se to ne bi naredilo. Mogoče so pa še bolj zanimivi tisti manjši modeli, ki so pač, ta tehnologija pač napreduje, zdaj se da približno iste rezultate doseči tudi za 100-krat manjšimi modeli, in ti so pa tudi zanimivi za podjetja, manjša podjetja, tudi za znanstvene raziskovalne inštitucije. Imena teh modelov bojo mogoče malo tudi bolj širše popularna, to so lama, alpaka, koala, ne, tako prijazna imena. Lepa, prijetna imena. Ampak profesor Robnik, so lahko modeli, kakršen je chat GPT-4, že uporabni pri borznem vlaganju, stavah, postavljanju poslovnega modela oziroma naju z Majo zanima, ali lahko z njegovo pomočjo čez 5 let postaneva milijonarki? Ja. Vsak lahko svoj denar stavi na to. Ne. Mislim, ko to so sposobni, ne, videli smo že primere, ne, verjetno ste vsi brali o tem, da so ljudje razne stvari poskušali s temi modeli početi vse to, kar ste rekli. Ne. Zanesljivost teh modelov pa pač ni 100%, ne, tako da vsak bo se odločil, kako bo dal na to. Koliko bo tvegal. Ja. Ne, pač to urodje ni tako sijajno glede vseh stvari. Ne? In je tudi naučeno na tak način, da še ne more biti tako sijajno glede vseh stvari. Ne? In kot sem prej povedal, ta vrhnji nivo, ki v bistvu kontrolira to, kako ta model dela, ne? Ki v bistvu kontrolira to, ta dialog, te ukaze, ne? Je sorazmerno ozek. Ne? Če si predstavljate, so možnost vprašanj, ki bodo ljudje postavljali, ne? Tistih 50 tisoč ali pa 100 tisoč ali pa tudi milijon možnih vprašanj, na katerih je bil ta model naučen, je izjemno malo v primerjavi s tem širino odgovorov, ki bomo jih mi vsi postavljali. Ne? Tako da ta tehnologija je pač generativna, je verjetnostna, ne? To meni, da so neki verjetnostni modeli in nam ne zagotavljajo pravilnosti. Ne? Tako da to, kaj je bilo vprašanje, a bo nekdo zaupal zdravniku, a bo nekdo zaupal to kot odvetniku, prosim, stavite svoj denar na to, ne? Dejte, stavite na bozo, ne? Pa bom videl, kdo bo od tega, kdo si bo to upal narediti. Zdaj imam eno, kar bom rekla, težko vprašanje. Alan Turing se je že v zgodnjih 50-ih letih ukvarjal s tem, ali lahko stroji mislijo. In zdaj smo se res znašli na kočljivi situaciji, ko bi morda lahko prvič v zgodovini rekli temu da. Zato vprašanje za doktorico Vintar in doktorja Vrša, je ChatGPT opravil ta test, Turingov test? Zdaj, moje mnenje je, pa govorimo o modelu 4, da ja, da gre pri tem za neko vrsto kognicije in da je ona inteligentna. Zavedam se, a ne, da se marsikdo z mano morda ne strinja, ampak dejstvo je, da gre torej pri fazi učenja, se ustvari en tako ogromen konceptualni prostor,
ti modeli v bistvu funkcionirajo tako, da povezujejo nove podatke med sabo, to se pravi, zmožni so neke vrste sklepanja, zmožni so neke vrste načrtovanja, kar mene zelo prepriča, da so zmožni humorja. Zmožni so tudi pravzaprav nekega tazga načrtnega prelisičenja človeka. Ne? Skratka, mislim, da smo v preteklosti že mnogo, mnogo manj pametnim stvarem rekli umetna inteligenca, tako da mislim, da tej tehnologiji lahko tako rečemo. Doktor Vrš, kako pa vi razmišljate o tem vprašanju? Pojem kognicije je v zadnjem času zadobil nek zelo specifičen pomen in ta zelo specifičen pomen je veliko krat vezan prav na neko specifično operacionalistično obliko mišljenja, tako da v bistvu na nek način stroj, ki producirajo pol tako mišljenje, producirajo mišljenje, ki je na nek način modelirano po strojih, tako da imaš en krog, ki je zanimiv. In bilo mi je všeč, recimo, ko je Lanier, eden od kritikov trenutnega hajpa glede tega, da je ChatGPT AI izpostavil, da pri Turingu včasih ne vemo, a je v bistvu stroj prestal test ali je samo spraševalec postal neumnejši, ko ga je začel spraševati na način, ki je v bistvu priličen temu stroju. Še ena stvar, ki bi jo pri tem dodal je, ko govorimo o inteligenci ChatGPT-a, veliko stvari, ki jih pri ljudeh, recimo, ko govorimo o inteligenci ali pa kogniciji, predpostavimo oziroma so dane v horizontu, v nekem širšem kontekstu, preprosto odmislimo, pa morajo biti tam, če ne ni inteligence. Namreč, ChatGPT-ju ni mar za to, kar počne. V nekem smislu za njega ni domene pomena, v pravem smislu. Treba je vedeti, da za živa bitja, vključno s človekom, je kognicija na najbolj temeljni ravni stvar, ki je, gre za življenje in smrt, je kognicija na nož. ChatGPT tega nima. Tudi, če ga recimo skuša spodbuditi k temu, da sam na nek način vstopi v nek loop, pa začne razmišljati, pa voditi stvari, da bo ustavil, pa bo rekel, da jaz tega preprosto ne zmorem. Tako da ta umeščenost v svet, kjer v bistvu na nek način si vpet tudi recimo z nekim domeno razpoloženja, čustva in tako naprej, kar ti odpre te okvire domena in pomena, tega zaenkrat le ni. Morda je tukaj zanimiv tudi razmislek o umetni inteligenci, tudi nasplošno, ne, OpenAI ne ponuja le klepetalnika ChatGPT, ampak je vse bolj izurjeno orodje tudi za ustvarjanje slik na podlagi besednega opisa in ni edini, ne, orodje vedno več, ampak zelo je v medijih odmeval primer nemškega fotografa Borisa Eldaksna, ki je na natečaju zmagal s fotografijo, ki jo je ustvaril s pomočjo umetne inteligence, ob čemer je seveda nagrado zavrnil, s prijavo je pa želel sprožiti debato o razliki med navadno fotografijo in generirano s pomočjo umetne inteligence in ali to sploh opazimo, če ne opazijo strokovnjaki, ali lahko to sploh opazi navadno oko, kaj je res, kaj ne, meja tukaj postaja zelo zabrisana. Kako o tem razmišljate kot filozof? Tako je, ko pride v sfero delovanja, v sfero človeške eksistence nek nov stroj ali pa neka nova naprava, se v bistvu odprejo neslutene možnosti, ki v bistvu, ko se to zgodi, vzpostavijo neko precej nestabilno okolje. S časoma se bo to stabiliziralo, upajmo, če ne bo razvoj tako hiter, da bodo v bistvu nenehno novi modeli, ki bodo to onemogočili, ampak čez čas naj bi se to vzpostavilo do te mere, da v bistvu prideš do neke točke, kjer boš vzpostavil nove standarde. Ja? Zdaj je ta meja popolnoma nejasna. Pač počnemo s tem, zato recimo bi mogoče deloma problematiziral to, kar je bilo izpostavljeno na začetku, češ kakve so zmote glede tega pač ChatGPT-ja. Strinjam se za tem, da faktično trenutno res so ene stvari pretirane, ampak če gledamo na stvar procesualno, dinamično, časovno, ne vemo, če smo trenutno priča dogodku z malo začetnico ali z veliko začetnico. A ne? In če bo ta dogodek tak, da bo prelomen na zelo radikalne načine. Skratka, je pa na tej točki zelo nejasno, kaj početi s tem. Torej, v bistvu vidimo, da lahko to uporabljamo na različne načine, na neki točki bo to postal standard. Ko bo postal standard, bo spet šlo za to, kaj bo bolj genialno v luči novega standarda. Vkolikor, kot rečeno, ne bo razvoj tako hiter, da bo preprosto onemogočil vzpostavljanje niti začasnih standardov. Doktor Robnik, dogodek z veliko ali z malo, po vaše? Dajmo reči nekje nasredi. Ne? Bomo videli, ne? Kot smo rekli, ne vemo še. Ne? Kratka, to bi bil dogodek z veliko, ne? Če bi bil to res, rečemo temu, recimo, da bi res postavili nek stroj, ki bi bil
inteligenten in splošno namensko inteligenten, če temu rečemo, tako da bomo ga lahko res na različnih področjih uporabljali. Zdaj, ena taka misel se mi zdi, oziroma argument se mi zdi zanimiv v tej povezavi, recimo ljudje rečejo, ta model je bil naučen iz interneta, iz človeškega znanja, obstoječega človeškega znanja. Ne? In to pomeni, na nek način ne more preseči tega znanja, ki je, ki obstaja, iz katerega se je ta model učil. Ne? In istočasno se je tudi učil iz, če rečemo, človeške neumnosti, ne? Tako da bo tudi kar precej človeške neumnosti v njem grajeno. Na to, ali je fenomen ChatGPT dogodek, pisan z veliko ali z malo, se je v publiki odzval raziskovalec umetne inteligence Marko Grobelnik iz Laboratorija za umetno inteligenco na Inštitutu Jožef Štefan, pa tudi strokovni direktor Mednarodnega raziskovalnega centra za umetno inteligenco, ki so ga leta 2020 ustanovili pod okriljem UNESCO. Ne se heca, ne? To je veliki D. Če to ni za vas velik D zdaj, potem ga v tem življenju ne boste več doživeli. Ne? Oziroma, boste še enega verjetno doživeli, ki je na prihajanju, ne? Kvantno računalništvo. Takrat bo, ne vem, pa kriptografija odpovedala ta, ki jo zdaj uporabljamo. Takrat bo precej večji skok. Edin velik D, ki sem ga jaz doživel v življenju, je bil pravzaprav pojava spleta tam leta 93. To je bila edina podobna zadeva, ki pa je trajala par let. Ne? Tlele se pa zdaj dogajajo zadeve v mesecih, tednih, mesecih praktično. Ne? Recimo, če zdaj odprete New York Times, recimo izpred dveh, treh ur članek, ne? Recimo zdaj so dal AI, generativni AI ob bok ukrajinski vojni, recimo, ne? Kot debato. Recimo to zdaj drugi članek na New York Times. Recimo, to je pomembna zadeva. Ne? Ta hip je vprašan veliko več kot odgovorov, je še strnil Grobelnik. Denimo, kako bo umetna inteligenca zakoličila prihodnost in kako se bomo v novih okoliščinah znašli mi, ljudje? Kaj bo z vrednotami modrosti, učenja, intelektualnega naprezanja in napredka? Špela Vinter. Velik problem vidim v tem, da tehnologije, torej navajeni smo skozi zgodovino človeštva, da tehnološki napredek v bistvu nekako človeka izpodrinja iz teh nekih niže kvalificiranih poklicev. Ne? Zdaj se mi pa zdi, da se je zadeva obrnila in da umetna inteligenca napada, dobesedno napada, dejansko najzahtevnejše, najbolj, se pravi, intelektualno najzahtevnejše in kreativno najzahtevnejše pač vrste človekovega delovanja. Ne? In utegne res, res porušiti nekaj že zdaj krhka razmerja, kar se tiče avtorstva, kar se tiče intelektualne lastnine. Ob tem pa govorimo o orodju, ki je naučeno na podatkih, ki so bili v veliki meri pridobljeni protizakonito. In v kakšno valuto se bo prelevilo znanje ob vsem tem? Kako se bo na to pripravil izobraževalni sistem? Na nek način je ChatGPT postavil akademsko sfero, ki kot je bilo na zelo nazoren način prikazano, je očitno v krizi, pred velik izziv ali pa ga je postavilo pred ogledalo. To je tako v bistvu, a ne, zaradi različnih razlogov se znajdeš v poziciji, kjer ne stojiš več na dveh nogah, ampak samo na dveh prstih ene noge in pol zapiha veter in te začne majati in si pač, a ta veter pa je res beden. Ne, pač majster, ti si, ker ne stojiš na nogah, a ne. In ChatGPT v nekem smislu dela to, pač dela to. Predstavlja izziv neki obliki izobraževanja, podajanja znanja, razumevanja znanja, ki se je utekla v akademskih logovih in tudi širše in v bistvu na nek način postala samoumevna, čeprav večina ljudi ve, da je postala igra, ki je sama sebi smisel. Primer seminarske naloge. 80-90% seminarskih nalog se ne prebere. Študenti jih pišejo, ja, in vejo, da ne bodo dobili feedback. Profesori jih zahtevajo in pač preletijo bibliografijo in rečejo, tle si pač bil nekonsistenten in to je bila vajna interakcija. To je patetično. Mislim, v nekem smislu, da se je to uteklo v najvišjih sferah akademskih, je katastrofalno. Torej, kaj to pomeni zdaj v tem konkretnem smislu? ChatGPT bo v to zadevno izjemno velik izziv, ampak obstaja ta dva načina gledanja na vednost. En način je nabiranje novih vsebin znotraj nekega konteksta in okvirja. Ja? In večinoma se počne to. Kontekst se predpostavi, ti samo pač pridobivaš neke informacije ali pa vsebine.
Ampak obstajajo tudi momenti transformacije, rekonfiguracije samega okvira. In ko se to zgodi, vidiš lahko iste stvari na popolnoma drugačen način. In to je nek kvalitativni preskok v znanju, za katerega sem skeptičen, v kolikšni meri ga bo zmožen ChatGPT gojiti dosledno. Zato, ker ni nekaj, kar boš v bistvu našel na enak način v teh podatkovnih bazah. Ja? A da ne ostanemo le pri orodju ChatGPT, razširimo fokus na celotno področje umetne inteligence, ki danes zmore številne presenetljive stvari. S pridom jo že uporabljajo v medicini, denimo, kjer utegne zlasti na področju masovnih bolezni močno pospešiti in izboljšati diagnostiko, pa razvoj zdravil in tako naprej. Kako pa so diagnostiki kos najnovejši jezikovni modeli? Vida Groznik. Ja, to je pravzaprav zelo težko vprašanje. A ne? ChatGPT verzija 3 načeloma ni bila tako zelo uspešna. Mislim, da brala sem številke, je bilo okrog 40% na nekih ameriških testih za zdravnike. Medtem ko ChatGPT 4, oziroma GPT 4 je bil pri tem že veliko boljši. Ravno par dni nazaj je pa pravzaprav Google Health objavil rezultate svojega modela, to je Matt Palm, verzija 4. Verzija 1 je bila uspešna, je imela tak uspešnost 68%. Recimo za zdravnike, da naredi ta izpit, je 60%. Ne? To je na ameriških testih za zdravnice, za zdravnike. Ja, verzija 2 je pa 85%. Ne? Hkrati imamo tudi eno privatno podjetje, ki je naredila Hippokrat AI, tudi jezikovni model, ki trdi, da je pa še boljši od njih. Številk niso objavili, niso delali, niso še objavili. Primerjali so se z GPT-3 in trdijo, da so veliko, veliko boljši. Niso se primerjali z Google Matt Palm 2, verjetno zato, ker nimajo dostopa do njega. Ampak ja, bomo videli, no, kam bo šla ta tekma in kdo bo boljši pri tem. Tukaj je bilo kar nekaj takih kritičnih raziskav do teh rezultatov, ki so jih objavili. Ne? To pomeni, izkazalo se, da je samo GPT-4 bistveno boljši na testi, ki so bili do leta 2021, ne? Do takrat, ko je bil tam model učen. Na tistih testih po leto 2021 je bil pa bistveno slabši. Ne? Ko meni se zdi sicer, da je ta model super, da zna tudi na medicinskih podatkih malo se kaj povedati, ampak tem rezultatom, ki so jih ta podjetja objavili, zaenkrat ni za zaupanje. ChatGPT je kot prvi množično uporabljeni algoritem te vrste odprl tudi več pravnih vprašanj o intelektualni lastnini, plagiatorstvu in uporabi zavajajočih ali neresničnih informacij. V Avstraliji je, denimo, nedavno nekdo vložil tožbo proti njemu zaradi zavajajočih informacij. Kako bomo zagrizli v pravno plat vsega tega? Sebastian Vrš. Jaz mislim, da na tej točki preprosto se ne moremo iti te igre in tudi, ker ta podjetja ne morejo dati zagotovilo, da stvar lahko deluje, ne morejo preprosto. Kasneje morda, če se bo stvar izboljšala, domnevam, da bi se stvari lahko sedimentirale in učvrstile do zadostne mere, da lahko ponudijo neko garancijo. Takrat se verjetno lahko začne govoriti o tožbah. Še vedno pa mislim, da je tudi nekaj na tem, da razvijaš in kultiviraš inteligentno in odgovorno uporabo orodja. Ne pa pač, dobiš nek rezultat, ga nekritično uporabiš in pol poštožo. Pogosta praksa, res, ampak zelo povedna tudi o drugih rečeh. Doktorica Groznik? Torej, kritično razmišljanje. Ne? Kritično razmišljanje je tisto, ki je najbolj pomembno pri uporabi takih orodij. Kot je že rekel profesor Voroš, ne, se popolnoma strinjam z njim, to je orodje. Tako kot je internet orodje, s katerim si pomagamo. In tam smo vsi navajeni razmišljati, joj, mogoče pa to ni res, mogoče pa to fake news. Kle pa kar naenkrat zaupamo nekemu ChatGPT-ju ali pa Bardu ali pa komorkoli in rečemo, ja, to pa je sigurno res. Zakaj? Se uči iz istih podatkov, do katerih dostopamo tudi preko interneta, preko brskalnika. Skratka, mislim, da je treba to ljudem predvsem nekako v glavo ubiti, da je treba pri vsaki taki zadevi kritično razmišljanje in na podlagi tega reagirati.
Mogoče sam, če še dodam, no, mislim, softverska industrija je zelo dobra pri teh, ne, to vsakeč, ko nek program instalirate, kliknete tisti end user license agreement, ne, ki ima nek 100 strani, tako da boste pač kliknili, da boste sprejeli napako v teh modelih. Vsaka doba je prinesla napredek, ki so se ga sprva bali kot kvarnega za obstoječe vrednote. Že Sokrat se je bal zapisane besede, bali so se knjige, bali so se elektrike, radija, televizije, interneta. Dokot je strah pred novotarijami upravičen? Dokot brzdati napredek? Filozof Sebastian Vrš. Vsaka tehnologija je na nek način dvorezni meč. Tako kot na en način prida, tako tudi odzame. Težava je v tem, da ko na nek način nekaj usvojiš, kot orodje, ki ti omogoča početi nekaj, kar si prej počel sam, se zdi to fajn sprva, ampak je težava v tem, da če aktivno ne kultiviraš zmožnosti početja te iste stvari, čez čas to preprosto odpade. In na neki točki se začne to akumulirati. Še večji problem je v tem, po mojem mnenju, generacijski. Torej, ko se vpelje neka novotarija, je orodje. A ne? V bistvu jaz, pač za mene je ChatGPT nova stvar, jaz vem početi stvari tudi mimo tega. Vem početi marsikaj mimo marsičesa, a ne? Tudi telefon, mobitel je bil za mene novotarija v tem smislu, da sem z eno nogo in tam in drugje. In v tem smislu je orodje, s katerim počnem stvari in se mi zdi, wow, to je lahko zanimivo, marsikaj mi omogoči. Nova generacija se bo rodila v milje in svet, v katerem bo to stalnica. In to orodje ne bo več orodje, ampak proteza. Torej, v bistvu to bo novi standard, ki bo samoumeven. In številne veščine, ki so se meni zdele nekako samoumevne, ker so v ozadju še vedno prisotne, tam najverjetneje ne bodo. To je tista zadeva, ki je težava s tehnologijo. Tehnologija povrhu se pač kopiči ena na drugo in ima neko ceno. Vsaka tehnologija terja vzdrževanje, kar je energijsko potratno, finančno potratno in tega velikokrat ne upoštevamo. To se akumulira iz generacije v generacijo, hkrati se pa zgublja zmožnost početja stvari brez in mimo tega. Tako da to je en vidik, ki je potencialno problematičen. Mogoče bi tle samo eno analogijo jezikovno dal. Tako kot recimo ta distinkcija med pidžinom pa kreolom. A ne? Ko se ljudje iz različnih kulturnih oznadij znajdejo pač v skupni neki skupnosti, razvijajo nek jezik, ki je mešanca vseh jezikov. Imenuje se pidžin in ni gramatičen. To je v bistvu orodje. A ne? Rabiš nekaj novega, uporabljaš ga. Nova generacija se rodi, uporablja ta pidžin, ampak ga pretvori avtomatsko v gramatičen jezik. Postane prvi jezik, ki postane slovnično pravilen. In to je to, pač spostaviš novo raven. Ni problem v tem, ni problem v tem. Ampak pozabi se vsa kontekstualnost, vsi horizonti, vsa podtalja, ki so za tem. In to, kaj pomeni, če na neki točki stvar se omaje, v kolikšni meri si šipkejši, znatno šipkejši, kot si bil, preden se ta stvar integrirala vate in postala v bistvu proteza. Ja, v zvezi, ne, prav s tem napredkom, ne, na področju umetne inteligence so na mestu tudi opozorila v zvezi s poglabljanjem tako imenovane digitalne revščine. Kje se po vaše kažejo možnosti, da bi umetna inteligenca morda še povečala razkol med tistimi, ki imajo in tistimi, ki nimajo? To je dobro vprašanje. Resnično nimam enoznačnega odgovora in sicer zaradi tega, ker se na področju tehnologije trenutno dogaja tako velik, poleg tega, čemu smo priča zdaj ChatGPT, recimo imamo razvoj vrste nekih decentraliziranih omrežij, blockchain, najbolj znan zaradi kriptovalut, ampak dogajanje je tako raznovrstno, dinamično in heterogeno, da težko dam enoznačen odgovor. Mislim, odpirajo se številne možnosti, kjer v bistvu se spostavljajo načini in vzvodi za delovanje ljudi, ki so bili predtem marginalizirani in na nek način izrinjeni. Po drugi strani so pa tudi določene tendence in določene usmeritve, ki se nagibljajo v to, da pač ne, ti, ki imajo, bodo najbolj spretno znali izkoristiti to, kar je, ker bodo v nekem smislu pioniri. In tle je neverjetno, koliko je na tej avantgardi. Če si tehnološka avantgarda, si v sodobnem času v bistvu na nek način neoaristokrat, ker v bistvu
dejansko jezdiš konje takrat, ko v bistvu šele zadobivajo za let in vsi drugi, ki se pridružijo, lahko več ali manj samo gledajo prah za tabo. Po večini, ni nujno tako. Pravim, obstajajo tehnologije, ki to pač na nek način skušajo problematizirati. Marsikdo iz stroke se je v zadnjih mesecih ugriznil v jezik in popravil samega sebe glede predvidevanj, kaj prinaša ChatGPT. Tudi najvišji svetovni igralci na področju informacijske tehnologije, kot so Elon Musk, Jeffrey Hinton, Steve Wozniak in tako naprej, vsi ti se bojijo napredka na področju umetne inteligence in tega, da nanj nismo pripravljeni. Kot je znano, je zaokrožila peticija, da za pol leta ustavimo delo na tem področju in dobro premislimo, tudi zakonodajno, da minimaliziramo tveganje. A duh je že ušel iz steklenice. Kako hitri pa so mlini na področju regulacije? Vida Groznik. Torej, kaj pa je treba pomisliti v tem času? Zdaj je čas za to, je pa dejansko regulizaciji umetne inteligence. A ne? Kitajska je že začela s tem, Evropa tudi že nekaj dela in Amerika prav tako zdaj začnenja razmišljati o tem. Recimo dva dni nazaj je bil direktor OpenAI-ja zaslišan pred kongresom, kjer je sam poudaril potrebo po regularizaciji. Ne. Mi smo pravzaprav en velik boom pred temi zadevami, ki se zdaj dogajajo, je bilo približno 15 let nazaj z družbenimi omrežji. Ne. Takrat se je začel Facebook masovno potem uporabljati. Potem je še cela vrsta drugih družbenih omrežij nastala in se uporablja. In vemo, da imajo nekaj dobrih, predvsem pa imajo zelo veliko slabih stvari. A ne? In tist vlak smo zamudili. Tega verjetno bomo, ampak mogoče bomo poskušali ne zamuditi naslednjega. Sam začeti se treba o tem pogovarjati in prav je, da se o tem pogovarjamo. Mislim, da se začnemo pogovarjati prepozno, ko je že. Ja, pravzaprav mi nismo pred decembrom noben od 90% ljudi ni vedlo, kaj so veliki jezikovni modeli. Ne, kljub temu, da se res razvijajo že leta in leta. Ne. In ChatGPT-3 je bil leta 2020, ne? Marko, popravi me. 2020. Zdaj smo leta 2023, torej pred 3 leti. Pa se nič ni govorilo o tem. To. Doktor Vreš. Ja, v bistvu samo to bi izpostavil, da sem tudi sam rahlo pesimističen glede regulative, čeprav bi se mi zdela dragocena, ampak recimo spremljam neko podobno dogajanje na področju spet kriptovalut. In težava je v tem, da določene tehnološke inovacije so razprle svojo polje temporalnosti in prostora, ki je v velikem nesozvočju z starimi načini delovanja. Tako da v bistvu recimo ti stari mehanizmi regulative, preden karkoli sprocesirajo, se tam zgodi tok tega, da v bistvu na nek način negirajo ali pa vzpostavijo kopico možnosti, da v bistvu to, kar je bilo tam predlagano, postane zastarelo, neizvedljivo, pa tudi če je že izvedljivo, je na nek način zaobidljivo. Tako da v tem oziru se mi zdi neka velika težava lovljenja tega vlaka. Ne, tle več ne lovimo vlak, tle lovimo letalo in po tleh. Jaz bi bil bolj optimističen tukaj. Jaz mislim, da je pravzaprav to hitro, kakre regulative za kako področje še, kot je zdaj se dogaja, še pravzaprav nismo imeli. Ne? To meni, imamo že praktično regulativo za področje, ne vem, GDPR evropski, ki do neke mere tudi umetno inteligenco, uporabo umetne inteligence regulira. Imamo zdaj ta AI Act in tudi Amerika že ima, Kitajska ima neke stvari, skakam imamo neko regulativo. Ne? Nihče se ne more delati. Marko Grobelnik. Ja, jaz bi sam dopolnil to debato o tej regulativi. Regulativa gotovo je nujna in se tudi dogaja. Ne? Vsi dokumenti so samo ta moment po svetu, samo priporočila. Ne? Boljša ali slabša, ampak so priporočila. Ne? Torej, trenutno jo pripravi sta dva pravno zavezujoča dokumenta, eden je na svetu Evrope, eden je pa, ki za nas še bolj pomemben, je pa ta AI Act, ne, ki naj bi nekje do konca tega leta bil nekako usklajen in šel v implementacijo potem letih 24-25. To je približno zdaj plan. Res je, da je tale ChatGPT ali pa ta generativna umetna inteligenca vnesla zelo veliko ene take nejasnosti, negotovosti, kaj sploh narediti.
Ampak grobo je pa ideja tega AI Acta to, ne, da se regulira predvsem aplikacije te tehnologije. Ne. Torej, vse aplikacije bojo ali prepovedane, tam je en spisek stvari, ki je jasno prepovedan, ne vem, ta social scoring, masovna prepoznava obrazov v realnem času, subliminalno vplivanje na ljudi, te stvari so prepovedane. Ne. In bolj verjetno ostale prepovedane. Potem so pa te high-risk aplikacije, aplikacije z visokim rizikom, ki bojo zahtevale certifikacijo. Ne? To je recimo zdravstvene aplikacije, absolutno bojo to potrebovale, ne vem, credit scoring, tam, kjer zapravo moramo ocenjevati ljudi, ampak kljub vsemu z, recimo, kako se reče, stresočo roko, ali kaj je treba malo paziti. Ne? In tako naprej. In potem sta še ne dva nivoja, kjer so v bistvu, kjer niso neki posebni riziki. Torej, ta Evropski AI Act mislim, da je še najbližji, ne, še najbližji realizaciji, so pa res je postalo to, da so te regulatorni postopki absolutno prepočasni. Ne. Tle mine mesec, dva, tri, ki bi mignu, ne, pri tehnologiji pa tri mesece nazaj, ne vem, ni bilo še GPT-4. Ne. Orodja, kot je ChatGPT, so močno zašibila tudi področje izobraževanja. Da bo treba marsikaj na novo definirati, smo danes že slišali. Izobraževalni sistem bo tako ali drugače prisiljen v to, da se prilagodi, da se tudi samo vrednoti. Špela Vintar pa je ob tem za konec dodala še pomenljiv poziv. Ja, jaz mislim, da bomo rabili starostno mejo. Kar se tiče te uporabe in uvajanja teh orodij, pomislim pač na to, da se kljub temu, da imamo že kar nekaj časa računalnike, pa še dlje časa pisalne stroje, da se otroci v šoli še vedno učijo pisati z roko, ker je morda nekoč nek pametni razvojni psiholog ugotovil, da je ravno razvoj teh motoričnih spretnosti ključen za kognitivni in osebnostni razvoj človekov. Na ta podoben način mislim, da je pač učenje branja, učenje pisanja, učenje argumentiranja, učenje pač nekega kritičnega razmišljanja, tako zelo temeljno za človeka, ne zato, da bo pač potem imel nek poklic, ne, ampak zato, da sploh postane človek. Ja, marsikaj je na tnalu. Priča smo dogodku velikih razsežnosti, ali gre za dogodek z malim D ali velikim D, pa bo pokazal čas. Kot nas uči že zgodovina, vsaka večja tehnološka novotarija razpre neslutene razsežnosti, ki jih vnaprej ne moremo predvideti. Zato je še toliko bolj pomembno, da se njene uporabe lotevamo s tresočo roko. Zadeva je v tem. Ne moreš napovedati, kateri horizonti se bodo razprli z posameznim orodjem. Torej, ko ti oblikuješ neko orodje, se sočasno s tem, zakaj si ga ustvaril in pa z nekimi domnevami, odpre tudi nek horizont možnega, ki se bo pa udejanjil postopoma. In v tem udejanjanju se bo tudi spreminjala oblika vednosti in kaj vednost pomeni. Tako da, konkretno na tej točki ne vem, je pa nedvomno, zelo naivno, prvič se dela, da tega ni, drugič pa preprosto zavzeti to pozicijo, ki je tako zelo lagodna za leno humanistiko, namreč, da je vse bedno, vse, kar se zgodi, je bedno in slabo. Ja, cool, mogoče res, mogoče je celo res, ampak ne boš se mogel ogniti naporu pojma v smislu tega resnega dela z temi rečmi. Ne morem podati enoznačnega odgovora, ker iskreno ne vem. Zavedam se pa, da se dogaja nekaj, kar je zelo pomembno in bo odprlo neslutene možnosti, neslutene poti. In na tej točki, ko smo splezali na najvišje razgledišče, odkoder se nam odpira nesluten horizont, tudi zaokrožujemo povzetek nedavne okrogle mize, ki smo jo na Filozofski fakulteti v Ljubljani pripravili Znanost na cesti in Frekvenca X. Naši gostje so bili raziskovalci umetne inteligence Marko Robnik Šikonja, Vida Groznik in Marko Grobelnik, poznavalka digitalnega komuniciranja Špela Vintar in filozof znanosti, tehnologije in človeškega izkustva Sebastian Vrš. Hvala, ker ste razmišljali skupaj z nami. Če vas zanima več, pa lahko posnetek celotne okrogle mize slišite tudi na naši spletni strani pod zavihkom Frekvenca X. Z vami sem bila Maja Ratej, v našo družbo pa vabljeni tudi prihodnji teden, ko preletimo dogajanje v znanosti v maju. Naša gostja pa bo Saša Novak, pobudnica projekta Znanost na cesti, ki ravno v teh dneh zaznamuje svojo desetletnico. Lep pozdrav, do prihodnič.